Koprčan, lepo je biti Koprčan. Dragi moji, pozdravimo na odru prvo tekmovalko. Agnes, dobrodošla. Vprašanje se glasi. Katero heraldično znamenje je simbol mesta Koper? Lara? Odgovor B. Pa je bilo izstreljeno kot iz topa. Odgovor je pravilen. Na vrsti pa je rubrika... Pokaži svoj talent. Luč, prosim, damo studio ven. Tom, pripravo matrico. Noemi, pripravo bleščice. Sovražim herbicide. Sovražim herbicide. Znam hoditi po morski gladini tako, da se sveti za mano. Check it out. Prišli smo do konca našega kviza. Na vrsti je slavnostna razglasitev velike zmagovalke velikega finala kviza. Lepo je biti! Klasična pica z gobicami. Stop! Stop! Ja, na račun sem ti dal, prosti. Gremo še enkrat, se opravičujem. Kakšni podatki? Gremo še enkrat, se opravičujem, se tudi meni zgodi. Pet, štiri, tri! Dobro, lepo se imejte in nasvidenje v naslednji sezoni. Lepo je biti Koprčan, lepo je biti Koprčan.